Danes je dan mojega odrešenja, danes je dan mojega veselja, danes je dan moje radosti, danes je dan, ko se zavedam, da ima moje življenje smisel. Danes je dan mojega ozdravljenja, danes je dan mojega osvobojenja, danes je dan, ko resnično verujem, da je Jezus Kristus pot, resnica in življenje. Kako čudovito je hoditi po tej poti, kako čudovito je spoznavati vsak dan to resnico, kako čudovito je živeti to življenje, kajti to je vrhunec vsega, kar lahko človek doživi na svetu, medtem ko hodi po poti proti večnosti. Si želiš tega tudi ti? Ali se ti zdi, da ima tvoje življenje smisel? Ali si en dan zgoraj in en dan spodaj? Ali si en dan poln veselja in radosti, drugi dan pa spet ves žalosten, obupan in se ti zdi, da gre vse narobe? Ali si res želiš, da bi tvoje življenje imelo pravi smisel in da bi imel mir v svojem srcu? Kako pomembno je to, najti ta mir in zavedati se dobro, ta mir imaš lahko samo zaradi tega, ker je Jezus Kristus ta mir, ki presega vsak um, ki ga ta svet ne more dati. In če želiš imeti ta mir, moraš imeti Jezusa v svojem srcu. Misliš, da je to tako zelo težko? Povabiti Jezusa, da postane tvoj odrešenik. Povabiti Jezusa, da postane tisti, ki vodi tvoje življenje. Kajti dokler živimo brez Boga, živimo po svojih lastnih prepričanjih, živimo po svojih lastnih hotenjih, živimo po svojih lastnih zavedanjih in tako, kot nam je všeč. A nikoli se ne vprašamo, ali je to res najboljše za moje življenje ali ne. Kajti Bog je edini, ki pozna najboljšo pot za nas, ker je On pot, resnica in življenja. In če je kdo na tem svetu, ki nas lahko vodi po pravi poti, brez kakršnekoli zmote ali pomote, ali prevare ali zvijače, v katero bi se lahko ujeli zaradi hudiča, ki neprestano prihaja, da bi nam pokazal napačno pot, in ki nam prav sedaj mogoče laže, daj, ne poslušaj, kajti bolje je, da hodiš tako, kot čutiš, bolje je, da hodiš tako, kot se ti zdi najbolj prav. Ne, ni res tako. Najbolj prav je tisto, kar pravi Božja beseda. Toda kako lahko razumeš Božjo besedo, če najprej ne povabiš v svoje srce Jezusa in ne postaneš Božji otrok in ne pride vate Sveti Duh, ker predaš svoje življenje, dobiš v zameno nekaj najbolj veličastnega. Bog naseli v tvoj duh svojega lastnega duha, Božjega duha. In ko imaš tega Božjega duha v svojem srcu, potem lahko razumeš njegovo besedo in potem se lahko ravnaš po njegovi besedi in jo izpolnjuješ v svojem življenju. In potem si na sigurni ozki poti, ki vodi v večno življenje. In Bog, Sveti Duh, ti daje prepričanje o tem, da si odrešen. To je tako zelo dobra novica. Sprejmi to novico, naredi to v svojem življenju. Samo eno ti je treba, ponižaj se. Kajti noben ponosen človek ne bo sprejel nekoga, ki ga ni še nikoli videl.
in ga ne bo povabil v svoje srce, ker je preveč realističen in preveč zagledan sam vase in preveč prepričan v to, kar vidi, sliši, otipa ali zaznava s petimi čuti, namesto da bi se zanesel po veri v to, kar pravi Božja beseda, in rekel, glej, Gospod, tukaj sem, razodeni se mi, želim biti tvoj otrok. Amen.